Odnosi so zakon. Dobar dan in lepo pozdravljeni v studiu Družine in življenja tukaj v Krškem v oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes Benjamin Sitar gostim prijatelja Benjamina Tomažiča. Benjamin, živa. Živa. Sem ti že povedal, da imaš lepo ime. Ja, v prejšnji oddaji, se spomnim. Zato sem pa tudi rekel. Dobro, bova še enkrat te predstavila za tiste, ki te ne poznajo še, ampak dejva najprej zmoliti, tako kot je naša navada, pa bova potem nadaljevala z osebino. Imena očeta in sina in svetega duha. Amen. Amen. Vsemogočni Bog, hvala ti za današnji dan, hvala ti za ta čas, ko mi dva snemava, čas, ko naši poslušalci, gledalci tole gledajo, poslušajo. Prosiva te, da vstopiš v te trenutke, da v moči svetega duha daš nama prave besede, da daš pravo pripravljeno srce vsem, ki so na drugi strani in da se skupaj učimo, kako biti boljši možje, žene, starši v tem primeru in kako nekako pametno manevrirati v današnjem svetu. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta, Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Benjamin Tomažič, direktor inštituta Integrum. To temo sva nekoliko že zadnjič odprla, pa bova kmalo naredila še eno oddajo, malo bolj na temo inštituta Integrum. Tokrat te imam pa v gosteh pod tvojim, ta drugim klobukom, rečva. Si namreč tudi profesor informatike na gimnaziji Želimlje. In ko sva govorila, katere teme bi bilo dobro nasloviti, sva vsekakor ugotovila, da je tema digitalnega in mladih nekaj, kar je izjemno pereče za njih same, še bolj pa morda za nas starše, ki nismo odraščali v tem svetu večinoma in ki v bistvu se z tako močno mero digitalnega pač tem, kako močno je to prisotno v življenju naših mladih, v bistvu včasih težko spopadamo, ne vemo, kako, kje, česa se loti, da ne. Tako da, evo, to bi bila današnja tema. Digitalno v naših, pri naših otrokih, pri najstnikih. Zanimivo je, da ti imaš kot starš izkušnje z malo manjšimi, jaz imam kot starš malo starejše otroke, najstnike. Nekateri so prav v teh istih vlogah tudi pri tebi že. Se pravi v šoli. Kaj misliš, recimo, če primeraš svoj čas odraščanja, recimo, kaj je bilo takrat bistveno drugače kot danes? Zagotovo je bilo težje dostopati do vse digitalne tehnologije. Ni bilo pametnih telefonov dostopati do interneta na vsakem koraku. Stvari, ki so bile dostopne, ker spomnim se, moj oče je bil računalničar, programer, tako da smo imeli tudi dokaj hitro doma računalnik, pa dostop do kakšne igrice. Ampak igrice so bile, ne vem, kvadrataste, bile so audiovizualno dost proste z vidika, da so zahtevali uporabo domišljije pri uporabniku, ne, spomni se kakšne Prince of Persia, ko smo igrali tam en, ko si skakal tiste kvadratki, to razmišljal ful, po težavnosti, zelo zahtevna se mi zdi z vidika igranja, ampak popolnoma nekaj druga kot danes, ko je, ne vem, ko so lahko tridimenzionalne animacije, ko so posnetki iz realnega sveta, ko uporabimo ko uporabimo recimo izsek iz video igrice, to mi je bilo zanimivo, kot del lažnih novic, več o tem kasneje verjetno, ampak to mi je bilo tak, ko sem iskal, kje vse video igrice danes so del naših življenj, je ukrajinsko ministrstvo za obrambo uporabilo iz ene, ko je nekdo objavil in so potem ugotovili, da je fotografija bila narejena v eni simulacijski video igrici, ampak uporabljamo potem kot neka objava, ki dejansko se ni zgodilo v resničnem življenju. Tako, se mi zdi, prepletenost realnega in digitalnega sveta je danes dost bolj kompleksna in močnejše zavezana, kot je bila v času, recimo, naše mladosti. Mm.
Recimo v 90-ih. Recimo v 90-ih, ja. Ko je že bilo, ne, tudi nekaj digitalnega, ne, ampak ti si čakal na tisto eno slikco prek interneta, te prvo si moral preklopiti modem, pa ti, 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 če se še kdo tega spomne, ne. Pa si pa čakal, da se je kaj naložilo. Ne vem, jaz sem, ne, avte sem obvezno downloadil, ne, ker se ni splačal vsakeč znova čakati, da si na, naložil. Ne. Zagotovo, res tudi ta odnos, kako trenutno v hipu želimo dobiti odziv v bistvu, je nekaj, kar je sedaj prisotno. Nekaj, kar niti 15 let nazaj še ni bilo, zagotovo pa ne v 90-ih, takrat, ko smo mi dva recimo prihajali v prvi stik s tem spletom pa z digitalno tehnologijo, malo bolj z vizualnega področja, tudi računalniškega in internetnega. In to je nekaj, kar močno preoblikuje tudi sam način dojemanja in možgansko strukture, kako se odzivajo. Tudi na realni svet, ker so tam držljaji toliko močni. In zato v bistvu potrebujemo, imam tako občutek, no, da potrebujemo starši tukaj premisleke, pa predvsem se pogovarjati o tem, kaj se nam zdi, da zbuja, da sprošča, da spreminja in kako ravnati zdaj v teh situacijah. Ker v bistvu ekran je zdaj tako, ne, ko sva zdaj govorila o računalniku v 90-ih, ne, je pač to bil škatla, ne, je bila škatla, je bila tipkonca, je bil ekran, ne, v čistih začetkih še on zelen, ne, potem pa on manjši barven, ampak ta debu, ta dolg, ne, z katodno cevjo, ne. Pač, ne, če pa pogledava razvoj pametnega telefona, ne, prvi pametni telefon, a veš, kdaj se je pojavil? 2008? Ja, 2008. Ja. iPhone, ne? Ja, ampak, a ni to noro? Kako, recimo, hitra eksponentna rast uporabe tega je prišla po celem svetu, ne? In kako je zdaj že čist en prevladujoč element naših življenj danes, ne? Pa ne samo otrok, naš staršev tudi, če smo iskreni, ne? Zagotovo. Se tukaj tema je, se mi zdi, ta, ki najprej in upam, da predvsem bolj kot karkoli drugega nam bo pomagala, pa res govorim tukaj zelo iskreno v prvi osebi, nam nastaviti zrcalo. Ker posledica tega, kako uporabljajo otroci, smo v bistvu starši. Starši v bistvu tudi povprečno menda več kot 100-krat na dan posežemo, ne, po pametnem telefonu. To je neka statistika, ki sem jo nekoč nekje prebral. So pa res želimlčani bili na dnevih komunikacije izzvani, da si ogledajo en zelo pomemben dokumentarni film, ne, ki vem, da je mlade zelo pretreso. Mogoče nam kaj več poveš o tem filmu. Ja, gledali so Social Dilemma, to je Netflixov dokumentarec o uporabi družabnih omrežij, kjer se mi zdi, po ene strani predstavijo realnost uporabe, po drugi strani pa tako zastrašujoče posledice, ki jih lahko imajo in ki so dejansko del življenj današnje mladine. In izpostavijo potem vprašanje, kaj narediti, kaj pa zdaj, oziroma kako živeti v tej družbi, kjer je toliko močno, prisotno in upeto življenje z družabnimi omreži, da v bistvu celo tisti, ki so jih so ustvarjali, ker tam je kar precej intervjujev z avtori, ne vem, tistim, ki je izumil like button, ja, ki je danes en od najbolj zasvojljivih elementov družabnih omreži, do odgovornega za področje družabnih omrežij, ki so delovali, ne vem, pri Twitterju, pri Googlu, Instagramu, ja. In oni sami pričujejo, povedo svojo izkušnjo, kako vedo, da v določenih segmentih se nimajo oblasti, oziroma, da jim je še vedno težko v bistvu ostati. Njim samim, ne? Njim samim, ki so to izumili, ja, tako. Ker mi je zelo zanimiva misel, izumitelj Facebooka ni izumil tega družabnega omrežja med tem, ko je zabijal čas na družabnih omrežjih. Ne? Se pravi, nekaj, kar nas odnaša, to našo ustvarjalnost in dejansko idejo življenje kot tako. Tako, idejo življenja, za katerega smo bili ustvarjeni, da uresničujemo svoje talente, je v bistvu pomagalo tudi, oziroma je bila ena od stvari, ta ideja prav, da je prišlo na plano neka vrhunska iznajdba, bi rekel človek. Ne? Ampak tako.
vrhunska iznajdba. Ne? Če čist mečkem pojasnim, kaj je mene najbolj nagovorilo. Naša punca je namreč želela, da takoj tisti vikend, ko je prišla domov, pogledamo to reč in smo jo dejansko gledali. In vidiš, kako jih je res nagovorilo. Ne? Se pravi, mene je najbolj v resnici streznilo to, da ja, ti sami ljudje pravijo, da se nimajo v oblasti, zakaj, ker je zadaj ta vsemogočni algoritem, a ne? Skoraj vsemogočni algoritem, ki se nenehno uči, te profilira in v bistvu ve o tebi več, kot veš ti sam in ki ti nenehno na bazi točno tega dopaminskega dopinga, ne, nudi vedno nove objave. Ne? Če gledaš Instagram, story so neskončni, a ne, in tukaj je ta neskončnost, ki te vleče vedno globlje, obenem te pa vedno bolj osami, ne, in te v bistvu tudi algoritemsko, ne, tukaj je tudi recimo ta družbeni pojav, recimo, ki je pri nas, ne, ne vem, vse te delitve, ali znotraj cerkve, ne, ali znotraj same družbe, ne vem, cepilci, anticepilci in tako naprej, se ne zavedamo, na kako močen način so že na nas kot na družbo vse te zadeve vplivale, ne. Ja, to zagotovo priznavajo vsi, ki se s tem ukvarjajo, da umetna inteligenca tukaj je vrhunska res z vidika, kako nagovori tisto, kar nekoga posameznika v bistvu ja, šopa s tem nekim užitkom, s tem, kar ga zanima, kar ga pritegne. In po drugi strani, kako je posledica tega dejansko ta polarizacija, ki se dogaja. In tukaj je zanimivo, da tudi kakšne izmed, bi rekli, zelo banalnih teorij zarot, kot je o ravni zemlji, recimo, niso še imeli v zgodovini toliko privržencev kot zdaj, kot danes. In ker ti točno pripisujo tiste videje ti tako daje na pogled, ne? Ja, recimo ti naslednjega. Ja, lahko je, ne vem, 1000 ljudi na svetu, ki misli tako, ampak če ti začneš enkrat par takih objav spremljati, jih lajkat, ti bo potem serviralo vse, kar z tega področja obstaja. In boš ti prepričan, da ja se to je pa res, poglej, kako so drugi debilni, ker ne štekajo, ker ne vedo vsega tega. In to se zelo hitro, in pri volitvah, in pri cepljenju, pri vsem se mi zdi, kar je čustveno močno nabito v družbi, celo zelo, zelo hitro izkoristi. Tega se moramo mi starši zelo zavedati. Se mi zdi, da v bistvu mi sami ne vemo, kako zelo smo temu, kako se reče v slovenščini, bajese, ne, v angliščini, se pravi tej podvržene oziroma ja, pod vplivom. Pod vplivom tega pač neobjektivnega pogleda na sveta. Ne? Ja, zanimivo, ki se to izpostavil mladi, recimo, ko se pogovarjam z njimi, ker živijo v tem svetu, kakorkoli že je večja nevarnost pretirane uporabe v mladih letih, se mi zdi, da se bolj zavedajo nekega vodenja, manipuliranja strani spleta, ker kot zanimivost, vem, da je v Veliki Britaniji bila narejena raziskava par let nazaj, koliko ljudje mislijo, kako pogosto, da opazijo kakšno lažno novico. In so jih spraševali tako, kaj mislite, pride vsak dan do vas kakšna lažna novica, s tem, ko spremljate, kjerkoli v medijih, ne? In jih je 43% odgovorilo, da misli, da ja. To je ogromen procent, glede na to, da se trudimo verjetno ne spremljati lažnih novic. Ampak ko sem vprašal to mladostnike, srednje šolce, jih je skoraj 90% reklo, da mislijo, da pride do njih. In kar je verjetno, zelo verjetno bližje resnici kot 43. Se pravi, oni kot uporabniki, ki so nekako bili potopljeni v to od najmlajših let, ne, tako ko midva, ne, so verjetno imajo tudi malo boljše senzore že. Ja, ja. Tudi malo manj jih sekira obremenjuje, pač v tem smislu, so what, ne? Aha. Ampak zavedajo pa se, nekje imajo to zavedanje, da marsikdo jim laže, oziroma marsikaj ni res. Ja, pa imajo še kakršen koli način, da se pol sploh kakorkoli, za karkoli odločijo še, ali to je druga težava. Samo potem na so what pozicije, ne? To se mi zdi pa druga težava. Ja. Ker je potem zelo lahko in tudi marsikdo med njimi, po mojem mnenju, se potem postavi, ja, itak nobenmo ne moreš verjeti in pol pač. In da ni objektivne resnice in resničnosti kot take, ne? Ja, in se skriješ potem nekako zelo hitro lahko v ta digitalni svet nekega avatarja, kakšne videoigrci ali pa objav na forumih po kakšnih anonimnih vzdevkih,
ali pa pač na družabnih omrežjih, ko deliš kakšne stvari, ki v bistvu ti je vseeno, kakšen vpliv, kakšno posledico bojo prinesle. Predno greva v temo, recimo, kdaj je mladim sploh dovoliti to. Dej morda še kaj več povej o tem, kaj ti povedo, recimo, o teh tehnologijah, recimo. Morda kot očeta najstnic me tudi zanima ta vidik te samopercepcije, se pravi doživljanja same sebe skozi, ne vem, idealno sliko na Instagramu ali pa skozi filtre na Snapchatu ali pa kakorkoli. Recimo, koliko je... Pa jaz bi rekel, tudi ti v resnici nimaš dostopa do splošne populacije, ti imaš dostopa do, bi rekel, neke dokaj elitne skupine mladih v Želimlah, kjer, teva si priznati, so pač res brihtni mulci, ne? Zagotovo. Zdaj, če govorim o dijakih, ki jih poučujem v Želimlem, je precej drugačna slika v določenih segmentih kot od mladostnikov, ki jih srečujem na drugih projektih in izven nekih zasebnih katoliških šol. Ampak v določenih segmentih so si pa podobni in se mi zdi, tist, kar me res nagovori vznemirja, pa tudi nagovarja in mi daje misliti vedno znova, je to, da so lačni pogovorov o teh tematikah, so lačni raziskovanja, želijo razumeti. Ni tako, da bi bili strani in jih ne bi brigalo. Tudi, ko pridem v skupino fantov, ki iskreno priznajo, da gledajo pornografijo in da vedo, poznajo vse žanre, recimo, pa to lahko že v osnovni šoli, oni na koncu, večkrat sem dobil tak odziv v stilu, ej, zakaj se večkrat ne moramo o tem pogovarjati tako odprto, iskreno? Ker logično se izvira to iz naših hrepenen. Če gremo gledati to samo podobo, ki si jo izpostavil, pač punca si želi biti sprejeta, ljubljena, lepa. In danes je v veliki meri tisto, kar je najhitrejši nadomestek tega, pač neka objava, ki jo daš na Instagram. Vržeš čez par filtrov, lajkaš drugim, da potem ti vrnijo uslugo in potem, aha, ok, dobro, se tukaj sem dobila pa 73 lajkov, ne, oziroma všečko in to je nekaj, kar je del življenja. Tisto, kar je v social dilema, kar si prej spostavil dobro po moje, je, da to vpliva na nas, tudi če si to ne priznamo. In tukaj se mi zdi ena bistvenih vlog staršev, vzgojiteljev, da pomagamo zaveščati, ampak najprej sebi. Najprej, zakaj mi gledamo... Meni je tudi všeč, če dobim lajke, ne? Tudi mi, ko objavimo neko stvar, ne vem, ali je z Integrumom, ali je moja lastna, ne, in da potem vidiš komentarje, delitve, no, to je pa res dobro, ja, fajn, bomo še kaj takega naredili, ne. Moramo se pofotkati pa na Instagram, da pa. Ja, ne, ker in tukaj je delikatno, kako uporabljati moderno tehnologijo za namene oznanjevanja, za namene neke spodbude boljšega življenja ljudem. In po drugi strani, kako ne filati svojega napuha. In kje se ustaviti to? Kdo je tisti, ki mi pomaga nastaviti zrcalo? In ko bom jaz to imel razčiščeno in naredil kakšen korak naprej, bolj absolutno spraševati in se pogovarjati tudi z mladostniki o tem. Tudi z otroki. Ker sposobni so zavedanja in je prvi korak, ni edini, ni dovolj, ampak na tej poti ozaveščanja in potem tudi fokusiranja na realne odnose, na življenje z nekom, ki ga lahko vidim, objamem, stisnem in usmerja na večje količine energije v to, kar je dejansko oprijemljivo, v to, kamor sem poslan tudi svojim telesom, fizično. Kako je pa kaj recimo s tem med mladimi, recimo, koliko se pa namenoma odločajo odlagati proč, pa biti fizično prisotni, ali imajo kaj moči za to, ali to morda prihaja, ali kakorkoli. Meni se zdi, da je nek trend v nastajanju v tej smeri malo. Zdaj, splošno bi si ne upal podati generalne ocene. Zagotovo tisto, kar opažam, je, da recimo kakšne organizacije, združenja, skautje so kjer je izrazito prisotno, to se mi zdi v ozadju razmišljanju, vsaj naj bi bilo v ideji
stika z naravo, neke lastnih preizkušanj, moči, sposobnosti, talentov, da je po mojem porastu, prav tako določene športne aktivnosti. In tukaj prihaja, mislim, da do enega zavedanja, ki je kot odgovor na veliko količino in mislim, da še vedno v porastu problematiko prevelike uporabe. Ko se pogovarjam z mladostniki, tudi povedo, da dejansko ta čas lockdowna je marsikje bil zelo, zelo hud, stresen navezovalec na nezdravo uporabo. Ker po eni strani lahko so imeli učitelje, ki niso bili sprejetni, po drugi strani s strani sistema je bilo na račun zavarovanja toliko nekih prav varovalk, ki se jih je dalo izkoristiti potem. In to je ogromno izgod med mladimi, ko so rečejo, ja, uradno smo imeli 7 ur zoomov, v tistem dnevu dejansko smo 7 ur igrali, ne vem, World of Warcraft, pa kaj podobnega. Ne? V ozadju neke... Ja, pač igral si, imel si pa tudi tist minimiziran okanček tam, tako da si bil kao prisoten. In to so izzivi, to je realnost, s katero se srečujemo. In potem posamezno je zelo, zelo različno, kako s tem se spoprime mladostnik. Tukaj je zagotovo ena varovalka in tist, kar je še vedno, tudi s psihiatriko se pogovarjam, bistvena stvar je družina, ki je prostor, kjer je možno se pogovarjati in tudi kjer, ko zabluzi, ker vsak od nas je zabluzil v teh letih in išče neke meje oziroma izzive, ki so novi, ki so ga vredni, ampak da je neko okolje, kjer je možno postaviti vprašanje in kjer je možno priti nazaj potem, ko si ga zasral. In to je ena bistvena, temeljna ograja, varovalka, smernica, se mi zdi. Ja. In po drugi strani družba. V teh letih ni variante, da ne bi sovrstniki pridobivali na vplivu na mladostnika. In tukaj, če je ta vpliv nekako v sozvočju z vrednotami, z željami, s hrepeneni, da mlademu omogoča iskreno iskanje, pol se bo prefural oziroma bo pregural čez te težke situacije in tudi s kakšnimi padci, bo lahko naprej našel pravo pot. Okay. Tem, ko če je v razbitju tako družinsko kot sovrstniško okolje, je dost težko oziroma je mikavnost teh nekemičnih zasvojenosti tukaj še toliko večja. Ja, jaz bi zdaj morda najovrno, ne? Ko si bil v družini in si predstavil lepo teorijo. Ne? A veš, ta mikavnost nekemičnih zasvojenosti je tako velika in tako močna, ne? Da ko zabluzimo, ne? Ali pa ko zabluzi otrok, ne? Ali pa ko ti otrok zna shekat family link, ne? Brez težav, ne? Ali pa to je pač ta aplikacija, kjer naj bi starš nadziral, ne, recimo časovno uporabo, na kar se malo zanašaš, pa potem vidiš, da ni 45 minut, ne, ampak da so 3 ure ali pa karkoli, ne, in pa kako je pa to ratel, ne. Tako se mi zdi, no, ta mikavnost je tako velika in tako močna, da zares zavesten trud zahteva obeh staršev, ne, pa hkrati neko, jaz recimo mislim, da absolutno ni možno biti na poziciji, da ga bomo čisto odklopili, ne, ker tukaj v resnici je nekje, potem ga realno tudi odklopiš od sovrstnikov, od dogajanja, ki ga imajo, ne vem, četrti, peti razred, ne, skupince na Vibru, recimo otroc, se ni nujno, da so gor, ne, morda, ampak če pa je tam ves razred, ki se neke stvari občasno tudi pametne dogovarja, to je tako, ko včas, če ni zgledal risank ali pa neke nanizanke, ki so jo vsi gledali, Twin Peaks, ne, ne vem, jaz se nisem kol gledal, ampak recimo so se pogovarjali o tem, ne, so sošolci, ne, če se nisi, si bil pač izobčen, ne. Tako se mi zdi, da je tudi tle zdaj, ne. Si izobčen digitalno tam, ko se jim dogaja in pol si še v razredu, recimo, izobčen, ker nisi v stiku s tem, kaj se je digitalno dogajalo. Ne? Ja,
Ne, in kje je, najdete, kako najdete? Jaz bi sam te dopolnil, po moje je danes izobčenost še večja. Gre še korak dlje, ja. Zato ker na teh skupincah tistega, ki ga ni, si ga je tudi najlažje privoščiti. Tam, uh-huh. In ni samo zato, da ti ne veš, o čem debatirajo. Ampak prav čez tebe. Zezaj, ampak ne? Dejansko tudi za ta oprije. Ta cyberbullying je dejansko doskrat usmerjen v to pot. Tako da je tukaj še večji izziv. In tukaj meni toliko močno odmeva pogovor, ki sem ga imel pred par tedni, ko smo z dijaki debatirali o tem, zakaj osnovno šolec potrebuje pametni telefon. Tako, zelo iskreno smo šli čez, pač kaj prinaša pluse, minuse, ampak smo se res osredotočili na to vprašanje pametni telefon. Ne? Ja. Ker zelo hitro se strinjamo, da otrok, ki obiskuje neke športne aktivnosti ali pa ki je na nekih daljših odsotnostih in to, da mu koristi, da ima nek stik in da lahko, ne vem, pokliče, da lahko pošlje SMS, da se lažje dogovorimo, če je prije do predstavljanja, če sarkoli, to v redu, lahko že hitro sklepimo, ampak to se ne zdi problematično od dokaj nizke starosti, niti tem, ki se zelo intenzivno ukvarjajo z nekemičnimi zasvojenostmi, mm-hmm. ne vem, recimo kakšen kramlje ali pa kakšen mm-hmm. podoben, ne? Mm-hmm. Medtem, ko pametni telefon z vsem, kar ponuja in z vsem, kar dela v bistvu na področju nekemične zasvojenosti toliko bolj problematičnega samega uh-huh. sebe, to je tisto, kar je bistveno kar je zelo pomembno vprašanje, se mi zdi. In so rekli, da v resnici obstaja samo en razlog, na koncu smo prišli do tega. Vsi so se strinili, brez izjave. Za osnovnošolca, da bi imel pametni telefon. Ja. In to je samo družbeni pritisk. Uh-huh. Samo sovrstniški pritisk je tisti, zaradi katerega osnovnošolec mora imeti pametni telefon. Oni se lahko dogovorijo po računalniku, po mailu stvari, lahko si razpošljajo na kakšen drug način, če je potrebno, ampak prav zato, da imajo Snapchat, Instagram, Viber in to, zakaj bi res koristilo, je, ker ga imajo tudi drugi, tako stari. Tukaj se mi zdi res veliko vprašanje in odgovornost staršev potem, koliko si upamo mi v okolju, naslavlja ta izziv, problematiko. Ker ful enostavno je, če v zakonski skupini, če smo tok trdni in se lahko dogovorimo, ne vem, da do 7. razreda recimo ne bo otrok lastnik pametnega telefona, imamo vsaj, ko debatiramo in ko prihajajo s bojevniško držo otroci do nas, imamo zelo mirno, glej, poznaš teh 10 mladostnikov, ki so približno tok stari kot ti, nihče od njih ga nima. Ne? Uh-huh. In se strinjaš in smo v prijateljskih odnosih, so tudi oni v izzivih, ne vem, če se v razredu uspemo dogovoriti, da ne bodo imeli, bo ta pritisk v bistvu najprej na otroka izvenel in potem tudi on z argumentom se bo zavedal, da ta argument ne zdrži do staršev. Vse ga bo lahko pritegnil in bo lahko imel drugot. Ampak drugače, če ti, ko sem se pogovarjal z enim kolesarjem, ko imajo izzive in so na telefonu, pa ne samo zato, da jim spremlja pot, ampak tudi, da spremljajo oni kaj drugega, ne, ko so v skupini, in če je edini, ki nima tega, ali pa če so vsi v bistvu brez tega. Ne, koliko drugač bo odnosi med njimi, koliko drugač se bo on počutil vključenega in brez tega tudi jaz moram imeti. Ne. Samo glej, jaz bi rekel, v zakonski skupini morda se bomo lahko to dogovorili, v razredu verjetneje ne, a ne, to je govorijo izkušnje, ker ni te ozaveščenosti v neki splošni populaciji staršev in je celo obratno je tekmovanje, kjer bo bolj nobel, kjer ga bo imel prej, pa kjer bo imel iPhone 14. Ja. To je pač zgodba. To je realnost. Ne? Res je. Ja, se zavedam veš, tega. Ne, tako. Ni to rešitev. Ampak se mi zdi pa, da če smo... Če bi se pa to doseglo, bi bilo pa zmaga. Ja, se mi zdi pa, da smo spodbujeni starši, ki se zavedamo izziva in problematike, uh-huh. da tukaj ne stojimo križem rok. Uh-huh. Da vsaj sprožamo debate in si upamo naslavljati, kljub temu, da bomo vedeli vnaprej, da bomo v manjšini, ampak izziv, da si upamo naslavljati, ker prinaša nekaj slabega za naše otroke. Uh-huh. Da nismo tiho kot miši. Uh-huh. Tako, se zavedam, ful velika resnica. Ampak jaz imam zgodbo dijakinja, ki mi je povedala, da je dobila pametni telefon pred osnovno šolo. Pred osnovno šolo. In kakšen izziv in kako slabo se je to zdelo,
Pa ne v prvi vrsti zato, ker bi ga imela in ker je tako problematičen bil, ampak zato, ker je v starših opazovala, kako porabijo ogromno časa, ga zabijajo za, ne vem, gledanje serij, za zafrkavanje na računalnikih, na telefonih, niso pa bili povezani skupaj, ali pa niso imeli časa, da bi vzpostavili stik. Mm-hmm. Jaz to pažam pri seb, ne, čisto iskreno, pač če imam, ne vem, Facebook, Instagram na mobitelu inštaliran, pa občasno ga imam časih ne, kakorkoli, ampak kadar ga imam, kolikrat se zalotim, da kar med tem, ko bi bil lahko s tamalim ali pa s katero od deklet, kar nekaj malo gledam brez veze, tako kar skrolam, ne, in se vsakič znova ozavešče na ono, dejmo stran, ne, ampak kot da te kar kliče, ne, in in to je realen problem, no, se mi zdi. In dejmo se res probati nekje tudi v teh realnih okvirih pač pogovarjati, ne. Verjetneje je, pač jaz ne vem, dej mi to zanimivost povej, no, ker so se prej pred oddajo pogovarjala, kdaj so rekli najstniki, da bi dali sami sebi telefon, to mi je ful zanimivo, no. 15-letniki, da ne bo pomote. Okay. V splošnem so rekli poprečno 2 leti kasneje, kot so ga dobili. Ok. Kdaj so ga pa dobili? Dobili so ga, prečno, če bi gledali tam nekje v začetku 6. razreda. Aha. Nekateri prej, nekateri kasneje, ampak v poprečju, dajmo reči, tam nekje. Pri nas so bili v tej dobi že ta zadnji v razredu. Ja, večinoma so ta zadnji. Tako da to so bili iz, bi rekel, ozaveščenih družin na tem področju. Ampak sami so par let zatem, 15 let, rekli, ne, še kasneje bi bilo bolj, da bi ga dobili. Neverjetno. Oziroma, tako so rekli, svojim otrokom bi ga dali 2 leti kasneje poprečno, kot smo ga dobili. Ko smo se pravi v 8. Ja, ja. Noro. Vse so razlike tudi med njimi. In ko so šle debate prav na te uporabo kakšnih programov za nadzor in to, je bilo ful različnih mnen, ampak tudi modrih misli in izkušenj iz tega področja. Ampak vedno, vedno je ostajal ta izziv, prizvok v družbi, sem bil med ta zadnjimi ali pa sprejet malo čudno ali to, še teže bi bilo kasneje, kar se tiče pa mene, koristi za moje življenje ali pa za moje odnose, pa bi zgotovo bilo ful boljš, da bi kasneje dobil. Ja, in to je res težka pozicija staršev, ne? Res težka pozicija. Tudi morda bolj ozaveščenih staršev, ki bi radi nekaj več ali pa nekaj drugače. Ne? Dej še kaj povej, še kaj tako o teh njihovih konkretnih osebnih izkušnjah, recimo s telefonom in s tem. Morda bi šel prav na to, no, ko si tudi izpostavil Family Link pa te Screen Time, različne programe, ki ponujejo nek nadzor pametnih naprav, uporabe interneta, ker se mi zdi, lahko zelo hitro dobimo, nam prodajo neko misel, da eno od 2 skrajnih misli, se mi zdi, zelo hitro lahko zapopademo. Po ene strani, uporaba programov za nadzor nas reši tega, da bi naš mulo zabluzil in preveč uporabljal pametni telefon, računalnik, internet, karkoli. Ne? To je ena skrajnost, pač, ki jo zelo hitro dobimo kot rešitev. In na drugi strani je, noben program za nadzor ne more ustaviti mulca, tako da ga je brez veze uporabljati. Karkoli. Aha, kakor da je to vse skupaj. Ja. Ne. Ja. In tukaj vmes se mi zdi tisto, kjer je dobro iskati zrno modrosti, ker v obeh teh skrajnostih je neka resnica. Ne? Noben program ni popolnoma neprodoren in vsakega se da zaobiti, pa tudi če se ga ne da, se da nekje drugje dobiti telefon napravo, s katero lahko ti dostopaš do istih vsebin, do katerih bi drugače. To je prvi problem. In drugi problem je, nobena skrbna vez, odnos, ne bo pustila, da je nekaj, kar je problematično in česar ne more otrok samo vladovati, ostalo nenaslovljeno. In zato se mi zdi tukaj vmes, je nujno, nimamo starši več tega luksusa, da bi rekli, itak mulci vedo več kot mi, pač
In, ja, ja, ja. Ne, tem, ne uporablja, to je to. S ne? Tem se je treba ukvarjati. Ne? To je nekaj, kar moramo se ukvarjati. Tu, če se v zakonski skupini sam debatira in praša za primere dobrih praks, kako ste pa vi s tem se srečali? Ne? A imate kakšno dobro izkušnjo? Ampak tukaj je res, se mi zdi nujno, ker mladostnik vidi, da staršu ni vseeno. Tukaj se mi zdi napačna, tega tudi jaz ne zagovarjam, pač, da ko daš telefon, rečeš, glej, imaš omejitev pol ure na dan za vse skupaj, Facebook, ne, Facebook je tak ne uporabljajo, Snapchat 10 minut, Instagram 15 minut, YouTube 10 minut, drugo, kar želiš, to je to. Če je kaj, je rešitev po mojem mnenju znotraj odnosa. Tega, da se vsedeš ti z mladostnikom dol, se pogovoriš, ok, zakaj vse bi ti želel uporabljati pametni telefon? Kje vidiš pluse, kje vidiš minuse? Kako bi lahko te minuse zaobšli? Dobro, recimo ti bomo inštalirali Family Link, koliko se ti zdi, da bi bilo smiselno ga uporabljati na dan? 3 ure. Ok, gre pogledati smernice Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Priporočijo uro in pol za tvojo starost. Ne? Okay. Dobro, kaj se ti zdi o tem? Ja, drugi uporabljajo tako in tako. Tako, da vzpostavljamo pogovor, da vzpostavljamo ves. In znotraj tega potem iščemo dejansko stvari in se bojujemo s prekoračitvijo mej, z izzivi, z okoljem. Ker dejansko naš cilj ni, a ne, da bomo mi zdaj otroka recimo, ne vem, držali na kratko z nekim programom, ne, naprimer Family Linkom, tja do ne vem kjerga leta 18, 20, ne vem kjerga, ne, bo pa evo off you go, ne, zdaj se pa recimo znajdi, ne, sam. Ker po mojem pač nek cilj bi moral biti, da poskušamo mi otroka postopno vzgojiti za neko samostojno odgovorno ravnanje s temi napravami, ne. Kar se spet sliši zelo lepo v idealnem svetu. Ne? Ja, ne. Ne, ne, zagotovo. Vse je težko, ne? Težko je in tudi težko je najti, ker so si otroci različni med seboj, ko imamo recimo sorojence in vidimo, kako na drug način teh zgodb je, vsaka družina, ki ima več otrok, se mi zdi, se srečuje s tem, kako pri enem je bila uporaba zmirna in ga ni totalno prevzela in kako je pri nekomu drugem lahko zabluzil in totalno obšel vse omejitve in se izklopil iz realnega življenja. In to, tukaj so izzivi. Ne želim posploševati in dajati nekih lažnih, hitrih receptov, ker jih ni. Dejansko jih ni. Ampak to iskanje pa je nekaj, se mi zdi, kar je skupnega. In tukaj potem, ne vem, več zgodb imam, recimo, ko so šele v 8. razredu otroci dobili pametni telefon, in so odplavali stran, jih je odneslo, so odbluzli, brez omejitev in so res tako zafurali na vseh področjih lahko življenja. Res padli noter zelo, zelo močno. Tako da ne pravim, da je ena ali pa druga pot popolnoma idealna, ampak zdi se mi pa to, dajmo pokazati iskanje, željo, potem da bi na dober način znali uporabljati tehnologijo, ker tehnologija nam je prinesla ogromno dobrega. In lahko oni uporabijo za to. To se mi zdi tudi zelo pomembno naglasiti. Ne? Tehnologija nam je prinesla zelo veliko dobrega, pa jaz si upam trditi, da s tem, ko bomo postajali malo bolj ozaveščeni, upam da, ne? Ali pa tisti, ki bomo, ali pa ne? Postajali malo bolj ozaveščeni, nam bo lahko prinesla še kaj več dobrega. Ne? Se pravi, da se bomo s časoma iz tega zabijanja cajta na pametnem telefonu vseeno prišli v kako se pa kaj naučiti, ne vem, imaš aplikacijo Duolingo, se naučiš tujega jezika, tako 1, 2, 3, recimo, dosto zastojno ali pa ugodno, recimo, ali pa karkoli takega podobnega, ne. Zagotovo. Meni je zelo dragocen zdaj čas, ko sem ravno v procesu digitalnega čiščenja, tudi sam, in sem se že srečal s temi izzivi, ki sem si zadal nekaj pravil, kako uporabljati, in ko ni bilo telefona kot običajno pri roki, kar nekaj mi je manjkalo, tako res. Ko kadilc, ko neha kaditi, pa mora imeti zubotrebce. Zelo, zelo zasvojitveno, dejansko. Ja. Mi je dalo misliti, ful. Ampak res, kako bolj kvaliteten čas ostane potem po eni strani in po drugi strani, kako tisti čas, ki ga preživim na napravi, zavestno uporabim za tisto, kar sem ga želel. In je zelo koristno lahko izkoriščen čas. In tukaj so stvari, dejansko naše življenje je kvalitetnejše, tudi do vsebin prihajamo, ki delajo naše življenje polnejše s pomočjo digitalne tehnologije. Meni je aplikacija Exodus ful spremenila življenje, pa je narejena prav
recimo v digitalni sferi. Jaz nisem videl v živo nobenega od ustvarjalcev. Ja. Tako da res ne želim reči, da je vse samo tehnologija slabo, je slabo. Ja, ja. Ja. Ampak dajmo pa se vprašati, meni je zelo dobro vprašanje sedaj, a ta uporaba te tehnologije, te aplikacije, te naprave v tem trenutku, a podpira moje ključne vrednote v življenju, ali me bolj vleče kam drugam, tako počasi, nezavedno. Ne? Če imam tukaj ful jasen odgovor, ja, to, kar zdaj delam, me dela boljšega očeta in moža. To, kar zdaj delam, pomaga izpolnjevati moje poslanstvo. Mm-hmm. V redu, potem je to na pravem mestu. Če pa to, ja, morda bom čez pol ure naletel na članek ali pa posnetek na YouTube, ki mi bo nekaj dal za to, ne? Pol pa itak te pol ure bo vržene stran splošno. Men recimo, če primerjam svoje vožnje ali pa sprehode zdaj, pa pred 10 leti, recimo, ko sem se redno vozil v Ljubljano, ne? Nisem še takrat, dobro, moral bi bil downloadat podcast na ne vem kaj, pa potem poslušati v avto tako, ne. Zdaj ga preprosto prek mobitela poslušaš med vožnjo in mi je neverjetno, ne, in koliko stvari dobrih zveš recimo na takih podcastih, ne. Naprimer, zanj sem poslušal, ogromno je tudi teh, jaz prav priporočam te ameriške katoliške podcastere, no, tukaj se mi zdi, da je toliko enega znanja, toliko enih duhovnih bogastev, da prav kdor le razume angliško dovolj dobro ali pa da bi se rad še izpopolnil, ne gre kaj poslušati. Ne. Mm-hmm. Sem poslušal Jasona pa Kristalino Evert, ki sta prav o teh stvarih govorila, no, tudi o družinskem času in uporabi telefona in tako. In dve recimo uporabni zadevi, čist za tule podeliti z našimi recimo dižovci, je rekel, telefon, ko ga daš najstniku, ni njegov telefon, ampak je to moj telefon, ki ga najstniku omogočim uporabljati. Je rekel, med drugim tudi zato, da vedno vem kodo dostopa do telefona, ne, in da vedno lahko nenapovedano ga vzamem in pregledam, kaj se dogaja na njem. Ne. In s tem ne posegam v njegovo zasebnost, ker je to moj telefon. Ne. Tako en tak res uporaben na svet, se mi zdi. Ne. Pa ga zveš preko telefona, medtem, ko poslušaš nek podcasta. In še nešteto takih stvari. Ne. In se mi zdi, da se moramo res tudi mi, tako no, ne vem, ali je to morda eno znamen časa, ne? Ali je to morda eno znamen zadnjega časa, ne? Ker piše v poslednjih dneh se bo znanje povečalo, piše v Svetem pismu. Ne? In dejstvo je, da prav s to uporabo se v tem našem času res tako znanje povečuje. Ne? Morda tudi tole, kar mi dva zdaj delava, je neka vrsta izobraževanja, do katere prej nisi imel dostopa, kar tako. Ne? In tako no, se mi zdi, da ne vem, res probati čim več tega dobrega najdeti noter v teh zadevah. Ne? Ja, in prečeščevati. No. Uh-huh. Meni je ta pojem, zdaj, ki je v zadnjem času prišel digitalnega minimalizma, mi je dobro na tem področju, ker uvaja ne askezo, prepovo, neko amištvo. Knjiga, ki je pri skreni zdaj izšla. Ne? Prav tako, knjiga je prav na to temo, tako. Uh-huh. In tudi to digitalno čiščenje je malo podobno vzeto iz tega ven, kar delamo zdaj v eni skupini. Ampak ideja res v ozadju mi je fajn, ker je taka celostna, ker obravnava tematiko uporabe digitalne tehnologije ne negativno, ne ful pozitivno. Ampak tako, ja, dajmo vzeti, kar je dobrega, kar nas bolj oplemeniti, ne? Ampak dajmo tudi ful jasno razločevati, kaj pa tisto, kar je večinoma balast. Ker zelo enostavno prodajajo sploh družabna omrežja, recimo svojo uporabo, ko si rekel aplikacija na telefonu. Ne? Uh-huh. Vsi lahko imamo aplikacije za družabna omrežja na računalniku in jih pregledamo takrat, ko smo na računalniku. Uh-huh. Ampak nismo ves čas na računalniku in je dost drugače, če imaš pri roki, da klikneš in takoj pogledaš, ne? Uh-huh. Kot pa, ko se usedeš in si namensko vzameš čas za to. In tukaj gre za to uporabo, ki jo hitro prodajo v smislu, zagotovo boš nekaj koristnega dobil. Kar je res. Si sledimo, ne vem, lahko slediš vrhunskim organizacijam, tako kot si rekel, in dobiš notri misli. Ampak, če ti skrolaš 3/4 ure po nekih storih, recimo, ali pa postih, pregleduješ, pa vmes dobiš za... Ti od tega ne bo ostalo nič. To je ena stvar. In po drugi strani, tudi če dobiš za 2 minuti nekaj koristnega,
je tistih 43 minut bilo izključenih iz nekih odnosov, ki bi jih lahko živel, in iz nekega lastnega napredovanja, ki bi ti ga dalo, ne vem, branje kakšne knjige, pogovor iskren. Tako da, tukaj se mi zdi res fajn, da smo zelo namensko fokusirani, zakaj uporabljamo to. Ok, uporabljam objavo na Instagramu, zato da bojo zvedli, da se je to naredilo danes. To objavim in pol grem dol. In je to to. Ne? Ali pa objavim nek video posnetek, rešeram to, kar jim je bilo dragoceno, in to je to, grem dol. Ne zdaj pregledujem pol ure od vseh, kar je... Namensko, zavestno, ozaveščeno, ne, bi rekel, je bistveno, ne, kar je tukaj. Ker, ne, kot sva prej govorila, so zadaj tako močni zasvojljivi algoritmi, je treba se prav potruditi za to. Ne. Ja, ko si izpostavil zasvojljivi algoritmi, dosti je in moderna družabna mreža jih zelo nazorno in pametno uporabljajo. Morda kot zanimivost dva, enega si že omenil, to neskončno drsenje. In ko so gledali psihološke izkušnje iz preteklosti, mi je vrhunsko, ko so dejansko ugotovili že prej, da je to nekaj, kar nas ljudi zasvoji oziroma spodbudi, da več energije namenimo tisto, kot smo sprva mislili, nam črtovali, domnevali. Naredili so namreč en poskus že dosti časa nazaj z jušniki, ja. Ko jim je bila juha avtomatsko servirana do iste gladine ves čas. In so rekli, najejte se, kolikor želite, da boste siti. In drugi skupini so odvali navaden jušnik in ko so pojedli, kar je bilo noter, so morali ponovno iskati v kuhinjo in prinesti nazaj. Obem isto navodilo, sem da je bila posledica precej različna. Pri tisti skupini, kjer je bila gladina ves čas do vrha, so pojedli več kot 30%, več kot pri drugi skupini, kjer so morali se zavestno odločiti, ok, bomo šli še iskati in bomo prišli sem. In koncept tega neskončnega drsenja je enak. Ja. V bistvu, ti samo zadrsaš oziroma lahko se avtomatsko stori, kar pred tabo premikajo, ti ni treba ničesar v bistvu narediti in čas poteka, gre mimo, mineva. In si ful več časa, kot si mislil na začetku. Tam ni nobeno družabno mreže, nima opomnika, porabil si že 2 minute in pol. Si pripričan, da želiš še naprej nadaljevati čas tukaj. Ja, pa moraš klikniti pol, ne? Ja. Ej, zelo, zelo dobro. Deva, tukaj v resnici se pa ti dve temi srečata, ne? Tema pretirane uporabe spolnosti, ne? Ali pa pornografske zasvojenosti, s katero se ukvarjaš pri Integrumu, pa zdaj recimo ta tega tema ali pa sfera tega digitalnega, ne? Tukaj v resnici smo pa na temi hrepenenja spet, ne? Če tako pogledaš, ne? Pravi sveti Avguštin, nemirno je naše srce, o Bog, dokler se ne spočije v tebi, ne? In se mi zdi danes, ko smo pozabili Boga, ko ne vemo več, kam se iti spočiti, ne, je potencial za zasvojljivost toliko večji. Ne. Zagotovo. Pa tudi tema, ki smo jo prej načeli, te samopodobe, hrepenenja, je v bistvu spet nekaj, kar s psihološkim obdelovanjem podatkov se zelo hitro zlorabi. Pornografija je bila morda prva, ki je to izkoristila v tako veliki meri in tudi danes prevladuje, ampak mislim, da ne zaostajajo prav dost kakšni recimo objave spodbujanja na družabnih omrežjih, kar pripelje veliko krat do recimo tako imenovanih sextingov, teh pošiljanih sporočil z eksplicitno spolno osebino ali pa fotografij pomankljivo oblečenih. Ker v ozadju je res večinoma v glavnem ta želja pobiti pri ženskah večinoma lepa, biti sprejeta, biti ljubljena, vredna. In pri moških po ta želja pomoči, po neki zaščiti, uravnavanju po nečem, da sem vreden, imam to, kar je potrebno. In tukaj se mi zdi te bližnice, ki jih pornografija zelo močno lansira, pa tudi druge stvari, ki so prisotne v digitalnem svetu, so idealni kanali za zlorabo teh naših najbolj notranjih globih hrepenen.
po ljubezni. Mm. In če imamo prekinjeno, oziroma če ne negujemo, če nimamo dovolj močno povezanega našega odnosa z Bogom, ki je edini tisti, ki res zafila to, se tudi znotraj odnosa z možem, ženo, zelo hitro pride do nekih naših pričakovanj, kaj bi moralo, kako, in naredimo za Boga, za Malika, svojega sozakonca, in preslej pride do razbitih pričakovanj, pride do tega, da se ti sesuje in potem je ful hitro, da si ta zamira ali pa ljubosumje ali pa jeza, sovraštvo, kako, kje bom zdaj jaz nazaj udaril, ne? In se mi zdi, tukaj je zelo močan preplet, ja, teh naših najglobih hrepenen, ustvarjenosti po Božji podobi in načina, kako družba zlorablja, kako nas vleče, trga ven v neke sfere, ki bolijo, ki nas ranijo, ki nam uničujejo življenje. Benjamin Tomažič, zelo, zelo dobro. Mislim, da je to tako dobro, da moramo na take teme še eno oddajo drugič posneti, da ne bodo naši preveč dolgo na videih pa na podcastih pa poslušali tole v nedogled. Za tokrat zaključiva, pa se vidiva prihodnič, morda res ena zaključna misel še na to, kar so danes govorila, morda kakšno konkretno priporočilo, kaj narediti, kam se obrniti. Jaz bi spodbudil vse nas starše, da smo aktivni, da si upamo, da se zavedamo, da za naše otroke je najboljši kraj naš dom. Da smo mi najboljši starši tukaj zemljski, ki jih imajo na voljo. Kljub vsem pomankljivostim, kljub našim izbruhom, izpadom, kljub našem neznanju uporabe tehnologije, mi smo jim poslani za starše. In tukaj, da se ne bojimo spregovoriti o tem iskanju, o tej nemoči in tudi prisluhniti, ne vem, kakšnemu dokumentarcu, kar si izpostavil, prebrati kakšno knjigo, predvsem pa se pogovarjati s temi, ki jih čutimo blizu, s temi, s katerimi si upamo biti ranljivi in jih vprašati za, ne vem, za nasvet ali pa poklicati tudi. Morda, če bi kdo želel, novembra bo pri nas seminar Svobodni v medmrežju, prav za starše pa pedagoške delavce. Če bi kdo želel, tam bodo, ne vem, Lesjak, Kramli, Zarnesa, dva zaposlena, Gerjol, Vodičar. Wow. Če bi koga zanimalo, lahko pogugla pa se tudi prijavi, ker se mi zdi, ni cilj, da bi znali vse, vedli, ker tak se bo že jutri spremenilo, je pa cilj, da iščemo, da smo v odnosu. Tako z bližnjimi, s tistimi, ki jih imamo za oporo, kot z otroki, kot z Bogom, ne nazadnje. Amen. Hvala, Benjamin. Se vidimo prihodnič. Se vidimo. Če hočete gledati tele naše oddaje, pa še niste naročeni na YouTube kanal Družine in življenja, naročite se, kliknite tisti zvonček, da vas bo kdaj zmotil pa pripelo tudi na takele dobre vsebine, s katerimi mislim, da res gradimo odnose, za katere je vredno živeti in jih prenašati naprej. Hvala.